bilo vse, kar sem zapel. Ekskluzivno. Ja, samo za vas. A je bila tašča? Ja. Gremo kar, Miš? Miš, se smo že. Ja, ne, ne. Ma, zdaj gremo že v Innsbruck. Ampak Garmiš so šli pa sami z neki. In ni bilo samo sončno. Prva Nemcija, zdaj le oči. Ja, dolga pot je pred nama. No, bilo je tudi sneženo. Tako kot zdaj. In ko sva prišli v Garmiš, sva šli prva stvar v hotelu narediti kaj neki. Plavati. Plavati, ja. Joj, oči, jaz je plavam. Priviči vprej. Niki, jaz ti več pod vodo ali nad vodo? Pod vodo. Pazi, da se ne udaraš ti. In sneži tudi prvi dan v Garmišu. Buh! Pa zeleno melono tudi. Pole dve lubenice. Da si lačna? Ja. Da se lahko razbojni. Nadaj nekaj del. Au! A še dobro, da sem mislil, da je noč težica. Ajde, roke! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Ich bin schon wieder unterwegs, weil sie fährt auch zu den Händen. Sie ist eine der vielen helfenden Hände heute fürs Neuerschi-Springen. Wünscht man der Musik natürlich auch alle Gesundheit. Ja. Ganz stressfrei, so wie auch das letzte Jahr. Alba Tascha. So wollen wir das. Peter. Ja, man ist ja nicht grob am Mikrofon. Ich ist gar nicht schiss und will. Auf. Jetzt bist du voll voll, ich kann auch bam. Es ist wirklich so, dass man... Papa. Jetzt ab und zwar... A ti je malo dolg čas? Zakaj si si pokrila? Pa me zebe. Zebe. Leači. Da živa pesti, a ne? Ja, dobro. Dobro. Če ne bo dobro, pa nič hudega. Bravo. Zdaj ni nič hudega. Bo pa drugič. Če ni dobro, pa lači ne bo več kakav naredil. Ne vem, kaj to zate pomeni. Mene je ta všečka. Jaz ko sem že bolj prej... Red bi šla bolj prej v hotel. A zato je dober pol? Ja. Smel še kakšen nastop včer zvečer? To je bilo vse, kar sem zapel. Ekskluzivno? Ja, samo za vas.
Po nemško, po angliško. Hello. Hello. Vem, če se vica on tako pusne že. A, vica, evo. Mami ga stračka. Nekdo spred sedi, no? Pa to nisem jaz. Aj, pule. Za nazaj malo poti od vostu tjernej, kaj gremo ponovati. Mim in zbruka, kjer on ostane mi, da gremo popolj naprej domov. A drugač imamo pa ful lepo predno spet. Od. Zdaj pa greva mi dve sem še tlele do... Kaj moramo še nujno zdajle? Toys R Us. Toys R Us in pol greva mi dve domov in za naj je tole konc Nemčije, Avstrije in nuletni turnej. Ja, da ne bova se tako dolgo. Ja, ker sneži. Rečemo srečno novo leto. Srečno novo leto. Srečno novo leto. Kje pa sem pol? No, ti kar lov snežinke. Tam mogu biti? Ha? Naravno. Mami, če mi gre snežinka, va uč mi je kar okej. A ti je kar okej? Ha, sneži! Pa piha, kul. Snežinke odsinese. So se vozile, ja. Ker je bilo ful velik snega, ampak pol od Filaha naprej je šlo pa brez problema. Open up your eyes!